Spoštovane gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni. V krajevni skupnosti Velika nedelja še vedno praznujejo. Začeli so na velikonočni ponedeljek, ampak prireditev seveda predvsem športnih še ni konec. Kaj in kako, sploh pa kako živijo v Veliki nedelji, nam bo povedal predsednik krajevne skupnosti Marjan Mušič. Lepo pozdravljeni v naši družbi. Lepo pozdravljeni. No, kot sem povedala, vse skupaj praznovanje krajevne skupnosti se je začelo na velikonočni ponedeljek. Kaj vse se je od takrat dogajalo? Ja, krajevna skupnost Velika nedelja praznuje svoj krajevni praznik na velikonočni ponedeljek, kajti tudi Velika nedelja je dobila ime po veliki noči, tako da na sam veliko noči bi to bilo še težje, ampak velikonočni ponedeljek je tudi praznik pri nas v Republiki Sloveniji in tako da so ljudje še bolj prosti ta dan in takrat praznujemo ta praznik. Na sam praznik se izvrstijo 3 prireditve, to je hitropotezni šah, mali nogomet in normalno osrednja proslava, na kateri se tudi podeljujejo priznanja za dolgoletno delo in za spodbudo za naprej. In tako v sklopu tega celega krajevnega praznika imamo 8 različnih prireditev, k temu, kar sem že naštel, še potem pride tekmovanje v badmintonu, streljanje na glinaste golobe, srečanje duhovnikov v nogometu, veteranski turnir v rokometu, streljanje na glinaste golobe, potem je viseče kegljanje in velikonedeljska noč, katero pa prireja gasilsko društvo Velika nedelja. No, včeraj je bilo streljanje na glinaste golobe, to verjetno poteka v sodelovanju z lovsko družino Velika nedelja? Ja, imamo tudi tako urejeno, da ne prireja vsega krajevna skupnost, imamo določene ljudi, kateri to že več let pripravljajo. Tudi, tako kot ste rekla, je tudi krajevni praznik streljanja na glinaste golobe, tako rekoč prireja lovska družina Velika nedelja, kateri sem tudi sam član, in se to že tradicionalno prireja prvi vikend v mesecu maju, razen če je nedelja, 1. maj, takrat potem imamo 7. in 8. maja. Včeraj je bilo lepo, bilo je precej strelcev, ampak tudi kriza je svoje prinesla med lovce, strelce, tako da ni bilo toliko ljudi, ampak vzdušje je bilo ravno tako v redu, čeprav je potem popoldne začelo deževati, ampak strelci se ne damo, mi tudi v deževnih času lahko streljamo na glinaste golobe, kajti strelišče kot takšno je pokrito. No, katere prireditve pa nas pravzaprav še čakajo v mesecu maju? Ja, v mesecu maju nas čaka še zdaj streljanje na, tekmovanje v visečem kegljanju za pokal Velike nedelje. To prihajajo vse krajevne skupnosti iz občine Ormož in tudi občina Središče in občina Sveti Tomaž. Tako da pridejo okrog 150 ljudi na to tekmovanje. Mislim, da je letos prijavljenih celo 29 ekip, v ekipi je 5 kegljačev, tako da je to lepo število, ne? In mislim, da se imajo vsako leto lepo pri Velike nedelje, tudi sami grem pozdraviti, tako da je to vzdušje še potem malo lepše. Trudim se, da sem skupaj z ljudmi, da ljudje predstavim naš kraj in z tem so ljudje tudi zelo zadovoljni. No in kdaj bo potem tista zabava, velikonedeljska noč natančno? Velikonedeljska noč pa je prvi vikend v mesecu juniju, tako da koliko bo kakšno vreme ali kaj zagodilo, tudi to se lahko predstavi, ampak planirano je prvi vikend v juniju. In kaj vse gasilci pripravljajo za takrat? Gasilci pa pripravljajo tekmovanje, nasploh gasilsko tekmovanje za vse skupine, pionire, mladince in člane, ženske, moške, tako da je to res ena velika skupina. Prej je to bilo malo drugače, kajti bilo je dosti ekip, mislim, da pride skupaj po 25-30 ekip, tako da je to potem dolgo termin, ampak zdaj so uredili tako, da imajo po določenem času, zjutraj začnejo pionirji, potem mladinci in na koncu člani, tako da recimo člani so lani imeli uro ob 1 ali ob 2, tudi odvisno iz kjere ekipe so prijavljene, tako da potem ni tega velikega čakanja, včasih so čakali po 4-5 ur na tekmovanje, to pa je potem ljudi mori in so se zaradi tega tudi začeli manj odzivati, zaradi tega so zdaj gasilci to priredili tako,
da lahko prideš, počakaš 10-15 minut, se prijaviš in potem greš tekmovati, ko je tekmovanja konec, potem pridajo tudi podelitev. Podelitev je navadno okrog 5 ure, od 5 do 6 ure zvečer, popoldne pravzaprav, tako da potem se tu podelijo pokale. Je sicer več pokalov, en komplet pokalov kupi Krajevna skupnost Velika Nedelja in te pokali so za člane gasilskih društev. Potem pa najbrž sledi veselica gasilska. Točno tako, ampak v zadnjem času je zdaj Veliko nedeljo, ne vem, ima zmeraj nekaj peh, vsako leto je skoraj slabo vreme, tako da ljudje pravijo, če hočeš kositi, potem ne smeš kositi takrat, ko je velika nedeljska noč, kajti takrat je slabo vreme. No in kakšen poseben ansambel pride ali kaj? Ne, to pa trenutno ne vem. To vse prireja gasilsko društvo, tako da ne bi vedel, ampak vem, bili so recimo že tudi Polka Punce, pa znani ansambli, ampak nič ne pomaga, če je slabo vreme, ljudi tu tako rekoč odbija ali kaj, ne vem, ampak pač proti vremenu ne moraš nič, ansambel moraš naročiti prej in takrat moraš dati termin, recimo jaz sem tudi gasilec v Senjevcih in če hočeš imeti dober ansambel, recimo mi smo za lani, smo imeli okrogle muzikante in smo jih, mislim, da že oktobra z njimi podpisali pogodbo, ker drugače so sedeni, pa jih ne moreš dobiti. No, omenili ste tudi, da je bilo nogometno tekmovanje za duhovnike. Kako pa je to potekalo? To je vsako leto prireja naš župnik, pater Janko Štampar, sicer tudi prior križniškega reda. On ima ekipo križniškega reda, potem pa pridajo duhovnike od drugot in potem ta ekipa križniškega reda igra proti duhovnikom in potem pa še ena druga ekipa nogometa, to pa je ekipa Velike nedelje. To so že starejši člani, ki redno imajo rekreacijo po zimskem času v dvorane in tam tudi trenirajo ta nogomet v dvorane. Kajti mali nogomet je tako, da je najlepše igrati v dvorane in tudi prostor je, recimo, če gledamo letošnje leto, je bilo zelo mrzlo, tako da nismo mogli imeti zunaj, ker ima tudi, kot veste, ima župnik svoje igrišče in tam se lahko igra, ampak potem ni sedežev, tam se lahko samo stoji, zaradi tega pa to prirejamo vse v športni dvorani pri Veliki nedelji in tudi vse ostale prireditve, kar se tiče tega, kar je z žogo, tako rekoč vse se odvijajo v same dvorani, športni dvorani Velika nedelja. No pa še beseda dve o osrednji proslavi, pa seveda tudi o priznanjih. Kaj se je dogajalo na osrednji proslavi? Verjetno so učenci osnovne šole, tako kot ponavadi, pripravili kulturni program? Ne, učenci osnovne šole pripravljajo program za materinski dan in za srečanje starejših krajanov, za krajevni praznik in božično-novoletni koncert, pa pripravlja kulturno društvo Simon Gregorčič Velika nedelja. Že tradicionalno imamo tako urejeno, mi samo krajevna skupnost jim da program, kdaj to poteka in oni se to potem pripravijo za krajevni praznik, pa je kulturno društvo se odločilo, da povabi vse domače izvajalce, to so društvo upokojencev, Tisa, muzikanti iz domačega kraja, tako da proslava poteka tam nekje cirka 3 ure do 1 uro, kajti vmes so tudi podelitev plaket Velike nedelje, sicer imamo pri Velike nedelji 3 žlahtnosti plaket in letos smo podarili celo 3 bronaste plakete, kajti to so ljudje, ki so zagnani, ki zelo dobro delajo in za spodbudo imamo bronasto plaketo, za zasluge imamo srebrno plaketo za velike zasluge, recimo primer, kot je recimo lovska družina je dobila zlato plaketo pred 3 leti, kajti že dolga leta pomaga in v streljanju, pomaga pri prazniku, krajevnem prazniku, potem širi tako rekoč glas Velike nedelje, s tem streljanjem na glinasta golobe in tako
tudi ohranja naravo v našem kraju, kajti lovišča je v celi krajevni skupnosti in še en del ormoške krajevne skupnosti. Tako da, tako rekoč, so ljudje povezani z ljudmi, z naravo in pomagajo, če je treba bilo kaj na krajevni skupnosti pomagati, tudi izkočijo na pomoč, tako da smo se tako odločili v vseto krajevne skupnosti, da letos podelimo 3 plakete, vse 3 bronaste, in to so Kandrič Marija iz Vičanec in predsednik turističnega društva Sodnice, gospod Hinko Šoštarič in bivši poveljnik gasilskega društva Senece, Cvetko Janko. No, tako ob krajevnih praznikih se radi spomnimo seveda tudi vseh dosežkov minulih, pa seveda tudi o načrtih radi spregovorimo. Kaj recimo tako velikega ste naredili v krajevni skupnosti minulo leto, v preteklem času, torej na kaj ste najbolj ponosni? Ja, če gledamo, na kaj smo najbolj ponosni, je to pri nas še zmeraj imamo več kot 10 km makadamskih cest in imeli smo tudi tako rekoč že stari asfalt pred zadružnim domom, kajti zadružni dom je nekje središče našega kraja, Velike nedelje, in se potem tudi tu obrača dosti ljudi in je bila tako rekoč asfaltna prevleka, ki je bila tako rekoč dobesedno uničena in smo jo morali narediti na novo. Plus tega smo še naredili 2 odseka, tako da smo vse skupaj naredili 1200 metrov samo v lanskem letu. V vsem mandatu, kaj pa sem jaz predsednik, to je zdaj že 7. leto. V 6 letih, kar sem predsednik, pa smo naredili vsega skupaj že, mislim, da 15 km asfaltnih cest. Potem lahko si predstavljate, koliko še je bilo neasfaltiranih cest. Je pa zdaj že nastaja drugi problem, kajti ceste so starejše, več kot 20, skoraj 30 let. Asfalti so tako rekoč dobesedno uničeni, ceste so oske, kajti takrat so bili kakšni mali traktori, pa kakšni tovornjaki, da so vozili po 5-6 kubikov šodra, zdaj pa lahko vozi tudi 12-15 kubikov in cesta tega dobesedno ne zdrži, so preoske in bo trebalo gledati tudi na to, da bo trebalo delati nove preplastitve. In tudi drugi stvar, kar je, zakaj je tudi asfalt toliko slabši, kajti ni bilo pravilno urejeno odvodnjavanje in potem tako rekoč asfalt poteka po zimi, ga dviguje in potem je to še toliko prej se to uniči in gledamo na to, da bomo probali uničiti. Tudi letos že se pripravljajo, koliko vem, so že razpisi tudi za 3 odseke cest pri Veliki nedelji. Tako da bomo to probali ljudem kak čim bolj približati, ne samo Veliko nedeljo, tudi širše, da ne pridajo umazani do Velike nedelje ali če grejo kam drugam, da ne hodijo več po blatu, ampak grejo po asfaltni cesti. Tako da je nekaj bolj omogočeno, če pogledamo z druge strani, pa tudi za vse druge, za šolarje, za gasilce, recimo pa za lovce, se peljemo po lepši cesti do Preš, tako da je za vse to en dober znak. Urejamo okolico, potem urejamo pokopališče, koliko se le da, kajti zmeraj je več tega, da bodo nas smeti tako rekoč pojedle. Mi odvozimo iz pokopališča, ne boste verjeli, 37 ton letno, ampak to ni, koliko vem, koliko se tudi vidi, ljudje nimajo zavesti. Kontejnerji bi naj bili samo za stvari, ki so na pokopališču, to je za bioodpadke. Ne rečem, da nekdo notri vrže, ko sadi te lončke pa te stvari, ne pa to vidimo noter tudi v šali, bom malo rekel, ko človek umre, mu morajo dati potem še joge na pokopališče, da lahko lažje spi. In to so potem stvari, ki nekoga bodajo v oči in tudi z tem delajo strošek. Smo se že dogovarjali in mislim, da bomo morali na naslednji
eni od naslednjih sej si uredite in povišate najemnino za grobove, kajti z tem, kar je, več ne pridemo skozi. Zdaj smo dali delati eno študijo tudi za Vežico, kajti imamo ogrevanje na električne radiatorje in je to velik strošek, kajti v mesecu januarju, februarju, marcu mislim, da plačamo vsega skupaj okoli 2000 evrov elektrika, to pa je ogromno. Tudi če ni pogreba, če je pogreb, prišemo nekaj več, kajti radiatorji so narejeni tako, da ohranjajo temperaturo 6 stopinj in ko pada temperatura pod to, tako rekoč zmeraj grejajo. In je to velik strošek in upamo, da bo zdaj to študijo, ki dela komunalno podjetje, kaj bi naredili, s čem bi ogrevali. Mislim, da bo ta študija zdaj pripravljena, tako da bomo se lahko odločili, kaj in kako naprej. No, obnovljen zadružni dom oziroma dom kulture Velika nedelja vam je najbrž v velik ponos. Je vse dokončano? Kajti izgleda seveda zelo lepo. Ravno kar smo še zdaj se odločili na svetu, da to, kar imamo po glavarini, smo dali za tako rekoč scensko tehniko. Torej, prišlo je 8 novih reflektorjev, zvočniki, potem širokokotni zvočniki, mešalna miza, vse tako rekoč, da je zdaj res vse, kar mora biti. In tudi moramo narediti zaveso, kajti iz dvorane se vidi strop, kar pa ni najbolj kulturno, da bi rekel kulturno, in tudi ni lep izgled, da se vidijo luči na stropu. To mora biti zasenčeno, tako rekoč, in se odločili, da bomo naredili eno zaveso, 1,5 metra visoko, tako da se strop skrije iz dvorane, je tako rekoč neviden, luči pa ostanejo tako, kot so, one svetijo lepo normalno na oder, in tako da je potem to do konca urejeno, tako kot mora biti. Imeli smo nekaj probleme z ogrevanjem, to so zdaj tudi popravili, tako da upam, da bo zdaj vse tako, kot mora biti in da bo zmeraj dvorana polna, ko bo kakšna prireditev. Vsekakor. No, zavesa torej je ena izmed investicij, še kaj takšnega se bo dogajalo, še kakšne načrte imate za letošnje leto? Načrtov je dosti, ampak malo denarja. Kot sem že omenil, bomo letos naredili kilometer pa 300 ali 400, tu nekje, točno zdaj do metra, točno ne vem, novih asfaltnih cest in eno prevleko, tista pa je malo daljša, tista pa je kilometer pa nekaj, kajti Hedlo je en najstarejših asfaltov, tudi preozek je in bo ga trebalo tako rekoč na novo narediti, ne samo preplastitev, ampak bo trebalo tudi razširiti in to je tudi ena velika investicija, ampak to investicijo ne vodimo mi kot krajevna skupnost, ampak občina Ormož, kateri se z tega mesta tudi zahvaljujem, da gledajo tudi na naš kraj, da lahko si ljudje malo lepše živijo, da ne bi se nam dogajalo, kot se nam že dogaja, da ljudje odhajajo, kajti pri nas nimajo služb, pa tega odhajajo v Maribor, v Ljubljano in tudi žal preko meje si iščejo službo, tako da lahko preživijo, kar pa je v tem kriznem času zelo hudo. No, nekaj težav je bilo s kanalizacijo oziroma je že, kako ste se vi postavili tukaj ob robu kot predsednik krajevne skupnosti? Kanalizacija kot taka so že priklopljene, ljudje se eni bonijo, ker je tu investicija za priklop, kajti moraš plačati ta prispevek za priklop in mislim, da je to po velikosti stanovanja, kanalizacija, plačaš se ta prispevek, mislim, da je nekje 900 evrov, najmanj pa mislim, da je 300 evrov, to odvisno od velikosti, kajti večjo, ki imaš hišo, bi naj bi živelo v njem več ljudi in potem tudi zato to je dolgo dražje. Imeli smo neke probleme tudi z tako rekoč pločnikom, kajti zdaj smo ga predstavili na drugo stran, ta del tako rekoč v Sodnicih, od Irgolič, pravzaprav od meje Sodnici, Senešci, pa do kapele, tako rekoč v Sodnicih, preko Tromostovja. Tam so zdaj delajo asfalt, delajo pločnik, ampak problem pa je v tem, da so zdaj naredili, recimo to v Senešcih, na meji v Sodnici, naredili
tako rekoč iz lepljenega lesa in tam noter sta dve hiše, ena je sicer že podrta, ampak hiša številka še zmeraj obstaja. Tako da je zelo slab pregled na cesto, ko se vključuješ v promet in mislim, da bo morala občina tu nekaj narediti, da bo morala postaviti na drugi strani ogledalo, da bo varno priti se vključiti v promet, ker zdaj jaz sem bil ker tam doli živi svakinja noter in sem se pelil z avtom vun, pa je to zelo težko vun priti, kajti zdaj ta ograja na pločniku, tako rekoč, ki je preko narejena kot most, je tako rekoč popolnoma polna in je tako rekoč nepregledno vključevanje v promet, tako da bodo morali tu nekaj narediti, ampak mislim, da bodo to rešili z ogledalom, kajti če postaviš ogledalo, potem vidiš na drugi strani cestišča, potem vidiš, imaš pregled iz leve strani, desna stran pa se tako vidi. Kaj pa turizem v Veliki nedelji? Kako je obiskan vaš grad, cerkev in vse tisto lepo, kar je videti tam na hribčku? To je tako, turizem kot tako vidim, da prihaja dosti avtobusov, da si hodijo ogledovati gradu in tako rekoč tega muzejske zbirk, ki so pri Veliki nedelji postavljeni. Tudi veliko ljudi prihajajo in si ogleduje cerkev, kajti to sta naša dva res bisera pri Veliki nedelji. Če tisti, ki prihajajo v Veliko nedeljo, lahko vidi, da so tako rekoč dvakrat ometavali notranjost cerkve in je potem pod drugim ometom so freske, tudi en del so jih nakazali, kako je bilo to prej, ostalo pa je ostalo tako, kot je. Je pa tudi to, da je to ogromna investicija, koliko hočeš iti to prebarvati, kajti ljudje, ki to štrihajo, niso poceni, jih je tudi zelo malo, tako da je to samo kot takšno delo. Preskanje cerkve je to ogromna investicija, recimo, če gledamo pri Svetem Tomažu, so cerkve čudovito preštrihale celo, meni so videti 3 ali 4 leta celo postavljeni oder notri v cerkvi, da so lahko do kraja poštrihali. Ampak, ko je to enkrat gotovo končano, takrat je potem to dosti lažje videti, nekdo vidi to, tako rekoč, vidiš, kako to lepo naredilo, ne ve pa, koliko za tem stoji dela. Je še kaj stanovalcev v gradu? Ja, mislim, da je 6 stanovalcev v gradu. In to, da so stanovalci noter, nekomu to bije v oči, meni ne, kajti če pogledamo gradove, kot je grad na Borlu, propada, ker to se ne zrači, ker vemo, vsi vejo, hiša, kjer ni stanovalcev, po 5-6 letih začne razpadati, kajti to ni zračenja, in če ni zračenja, potem je to zelo hudo in začne propadati, plesen napada in vse ostalo. Potem pa je to popolnoma propada, koliko je to nekdo stanuje noter, se to večkrat prezrače in je to čisto drugače. Kaj pa družabno življenje v Veliki nedelji? Seveda še vedno imate zelo aktivno kulturno-umetniško društvo Simon Gregorčič, tudi društvo upokojencev je zelo aktivno. Kaj se še dogaja? Turistično društvo deluje? Turistično društvo so lani ustanovili tako rekoč na novo, kajti bivši predsednik je tako rekoč zaspal, niti so se prijavljali na razpise, ki jih ima občina za donacije, niti niso prijavljali, potem je to tako rekoč res tako ni delovalo popolnoma nič. Zdaj je predsednik Kovačec in tudi društvo, kulturno-turistično društvo je pripravilo za krajevni praznik razstavo Pisanec skupaj z vrtcem Velika nedelja, tako da zdaj že malo bolj začelo delovati, ampak ljudje, ki so v službah, je to zelo težko vzeti čas in tudi sam predsednik ne more narediti nič, koliko mu člani društva ne pomagajo. Zelo pa je zaživelo turistično društvo Sodenci, kateri predsednik je tudi dobil
njihov predsednik je dobil tudi letos bronasto plaketo velike nedelje za spodbudo, da še bolj delajo, recimo, koliko se kateri vozi po tej cesti skozi Sodnice. Ob pločniku so naredili samo iniciativno klopi, tako da sprehajalci, ki hodijo, tudi malo starejši ljudje, se lahko malo sedajo, vdahnejo. In tako, zdaj so imeli veliko, tako rekoč, zabavo za 1. maju, tekmovanja, ker so imeli, sicer žal nisem mogel iti, ker sem imel druge obveznosti. Ampak tako da se kraj živi. Turistično društvo v Sodnicah je zelo zaživelo, tudi so imeli, koliko veste, so bili na povorke na Ptuju, pa v Ormožu za pusto, tako da se trudijo po svojih močeh, koliko lahko. Ampak tudi kulturno društvo pri velike nedelji je zelo aktivno, zdaj pripravljajo igro, žal naslova ne vem. Vem pa, da so tudi igrali v dvorani Pozimi, kar pa se tiče društva upokojencev, tam pa so na 2 zelo aktivni, to je mešani pevski zbor društva upokojencev in viseče kegljanje. Viseče kegljanje pa imajo tudi zdaj njihov vodja kegljanja, gospod Kovačec, ima doma v prostoru keglišče narejeno, tako da lahko pri njem kegljajo celo zimo in tudi vem, da vsake torek mislim, da imajo treninge skozi celo zimo, tako da je lepo. Letos so nam že prinesli en pokal mislim, da iz Središča, bili so zdaj v Ivangovcih v četrtek, žal ne vem, so usvojili kakšni pokal ali ne, ampak trudijo se k temu, da zdaj že imajo 4 ekipe, začeli so z 1. Tudi balinari je nekaj, ampak je to problem, ker balinari pa hodijo balinat v Ormož, kar pa je tu potem spet en velik strošek se voziti vsaki teden na treninge. Sicer je tako, da enkrat na teden gre vsaki od nas, z našega kraja v Ormož, ampak potem pa to ni isto, kot pa ko grejo skupaj trenirati balinanja, kajti takrat mora biti vsi 4, vseh 5 majiti balinati in je to malo potem drugače. No, za konec pa seveda še o rokometaših velikonedeljskih, kako pa kaj njim gre, kako jih spodbuja krajevna skupnost? Ja, krajevna skupnost, tako rekoč, ker ne more biti sponzor, pa nič, tako rekoč nimamo tega denarja, to sponzorira tako rekoč občina, ko se prijavljajo na razpise. Mi pa jih spodbujamo s navijanjem, to pa ne kot krajevna skupnost, ampak kot člani velike nedelje, vaščani. Zdaj so, hvala Bogu, zmagali na zadnjo tekmo, ker je bila tako rekoč tekma, če bi koliko bi izgubili, je vprašanje, če bi ostali v drugi slovenski lige, bi spet se mogli vrniti na začetek, tako rekoč, ampak zdaj je, hvala Bogu, uspelo in upam, da bo tudi tako naprej in da bo to zmeraj boljše, da se vrnejo še enkrat v prvo ligo, kar pa je za ormoško občino velik zalogaj, kajti potem bi imeli 2 prvoligaša in je to velik problem, tako smo še imeli in to je povezano, rokomet kot tak je povezano tudi z stroški. In mislim, da bi bilo najboljše, kar se z mojega videnja, da bi to imeli en rokometni klub Ormož, recimo, pa ne se imenuje, kako se hoče, ampak oba združena. Ne rečem, da mladince, pa osnovna šola, pa to pionirji, da to začnejo trenirati pri veliki nedelji pa v Ormožu, ampak potem bi se to naj združilo v eno ekipo, tako rekoč, da bi bila to ena močna ekipa, ne pa neko rivalstvo med veliko nedeljo pa z Ormožom, nekaj zmeraj je nekaj, ni vredo, da tisti, ki so v Ormožu, ne bi raje šli k velike nedelje, velika nedelja za Ormož ne, pa je to tako, sicer sin moj ima eno ekipo Spodnjega Podravja, ki ima združene 4 klube, to je Ptuj, Gorišnica, Ormož pa velika nedelja in so zelo uspešne. Bili so lani no, kako je se reče kraj, v Španiji, Granole so in so prinesli 3 pokale, enega za drugo mesto, 2 za tretje mesto, ena ekipa pa bila 6, bilo pa je vsega skupaj 400 ekip, to pa je ogromno. To pa je kar lepo spet. Ampak zdaj tudi letos so bili zdaj v Pragi, ravno za veliko noč so šli 2 ekipe, ampak so tudi bili 4 pa 6.
Upam, no, da vas niso slišali veliko nedeljski in ormoški rokometaši o vaši ideji o združitvi, ampak dobro, čas lahko marsikaj prinese. Gospod Mušič, hvala lepa, da ste si vzeli čas za pogovor. Še enkrat seveda čestitke vam in vašim krajanom ob prazniku. Veliko uspeha, naj se vam izpolnijo torej vsi načrti in želje, pa srečno do prihodnjič. Hvala lepa, srečno. Toliko za danes, spoštovane gledalke in gledalci. Seveda se nam pridružite tudi čez teden dni. Srečno.